Anže Logar se je ta teden ponudil kot morebitni naslednik Janeza Janše na čelu SDS. Nova Slovenija pa je z manevrom posvetovalnega referenduma preprečila blokado preiskovalke GEN-I in poslov Roberta Goloba. Na tujem pa odmeva poskus atentata slovaškega premijeja in dogajanje v Gazi. Gledate Odmev tedna. Dogajanje bova tokrat za vas komentirala z Nejcem Krevsom, voditeljem in novinarjem televizije Slovenija. Nec, pozdravljen v našem pozdrav. Studiju. Hvala za vabilo. Skratka, Anže Logar je pred približno tednom dni dal ta, lahko rečeva, odmevni intervju za reporter, v katerem je namignil, da je pripravljen v dogovoru seveda z Janezom Janšo prevzeti SDS. Mnogo je to precenetilo, spet drugi pravijo, da je pravzaprav ni povedal nič novega. Kako si ti zaznal ta njegov signal? Jaz mislim, da ta manever ni bil tako presenetljiv, ni bilo takšno presenečenje, predvsem v luči tega, da mislim, da je njegov politični kapital, ki si ga je nabral že v kampanji 2022, zdi se nam, da je to že zelo daleč, super volilno leto, pa v resnici niti ne tako. Mislim, da ta njegov naboj še vedno ostaja močan, ker je na eni strani pokazal, da je še vedno del političnega establishmenta, kar pomeni, da je še vedno del stranke SDS, hkrati pa odpira tudi novo poglavje s platformo sodelovanja. Zdaj bomo videli, v kakšno smer. Na nek način pa je zagotovo Anže Logar tisti, ki je jasno povedal, mislim, da že pred letom dni, da si želi premijerskega položaja in da je njegov domet višji od desne sredine. Zdaj, kaj to pomeni, bomo kmalo videli, morda že na naslednjih volitvah. Po drugi strani pa mislim, da si Slovenija zasluži tudi po vzoru Nemčije in drugih centralnih evropskih držav, vendarle tudi vlado, ki bo sestavljena iz različnih političnih spektrumov, torej da bi bili v njem tako leve kot desne stranke in sredinske, da bi dobili vlado narodne enotnosti, to bi na nek način omogočilo preporod političnega establishmenta, kajti spomnimo se, vendarle zadnjih 30 let slovenski politični prostor zasnamuje ta dve stranke. Nobene vlade niso bile brez SD-ja ali SDS-a. In če je Anže Logar tisti, ki je zmožen povezati te dve stranki, ki sta ključno krojili gospodarsko, diplomatsko in politično pot samostojne Slovenije, potem je to morda recept ali formula za uspeh, da se vendarle ta politični establishment preporodi v tej smeri, da se enkrat za vselej tudi rešimo razpon tega, da živimo v ideji divide et impera. Torej, deli in vlada in vedno smo na dveh različnih polih. Anže Logar pa je del establishmenta, zato ima tudi to možnost, da lahko gre v to smer. Hkrati pa mislim, da je pokazal tudi desni sredini, da je pripravljen na pot znotraj lastne stranke, da ni izdajalec in da po drugi strani odpira še vedno možnost tega, da lahko gre svojo pot, če njegova stranka za to ni pripravljena. Vse ravno to je zanimivo, ne? Ker se nekako pričakovalo, da pravzaprav za vsemi koraki, ki jih je delal v zadnjih, recimo temu skoraj dveh letih, se kaže neka ta pot proti samostojnosti, ne? Odstopil je kot predsednik odbora ljubljanskega SDS-a, ne? Kot predsednik sveta stranke, potem so ga postavili v zadnjo klop, recimo v samem parlamentu in ne nazadnje tudi platforma pravzaprav, ne, nakazuje morda nek zametek morebitne stranke, čeprav ni nujno, recimo, da bi se iz tega civilno družbenega gibanja, kot pravijo, razvila. Zdaj, je še možna ta pot nazaj, je so vrata še dovolj odprta, da bi recimo sploh lahko članstvo SDS-a Logarja še sprejelo kot svojega recimo voditelja, če bi se za to odločil. Ja, če ostanova kar pri rimskem imperiju, kaj se je zgodilo, ko tisto famozno reko Rubikon prestopi Julij Cezaru? Vsi smo rekli, ni poti nazaj in zavihtel se je vse do rimskega kraljestva na vrh. Torej, jaz mislim, da je to tudi ambicija Anžeta Logarja in ta ambicija se goji tako znotraj lastnih vrst, kot tudi znotraj platforme sodelovanja, ki je pa še vedno del nekega posvetovalnega telesa, ki ga v bistvu Logar izkorišča za to, da ideje išče tudi izven lastne primarne stranke. In to se mi zdi, da je neko osnovno sporočilo tudi platforme sodelovanja, da je ne rabimo nujno vedno barvati v politični kontekst, ampak kot neko posvetovalno telo, ki lahko pripomore Logarju, bodi si, da se zavihti na vrh svoje matične stranke, v kateri je dozorel,
kateri je bil od samega začetka zraven in se v resnici, mislim, da vedno znova pojavljal kot nek legitimen naslednik premijeja oziroma dolgoletnega tudi voditelja stranke Janeza Janše. Tako da v tem smislu vidim, da Logar dela res neke kratke, ne nagle korake, vendar kot prekaljeni maček politične desnice se zaveda svoje vloge, da lahko ta naboj prekosi le desni ali pa desno-sredinski pol tudi na širšo levo sredino in to je morda tudi njegov cilj, da presekamo to idejo tega, da bomo vedno naši ali vaši in da smo lahko enkrat vsi skupaj. To je zanimivo, ne? Da so se pravzaprav nam spravili recimo tako levi kot desni. Ne? Videli smo recimo češ različne leve komentatorje, ki so razlagali, da je njegov kapital že zapravljen. Ne? Po drugi strani Janez Janša sporoča, ne, stranka SDS ni na voljo za prevzem, recimo, kot se nekako, kot je reporter nekako povzel njegove besede, recimo v strnju v ta izraz, čeprav ga sam ni nikoli rekel. Ne? Kaj ti kaže na ta, da se ga bojijo na levi in na desni? Mislim, da je zelo dobra ena misel Henryja Kissingerja, ki je nekoč dejal v smislu, da imam že dovolj problemov ali pa dovolj izzivov, da bi prihodnji teden iskal še nove. Mislim, da je Anže Logar že zdaj stopil v nevihtno obdobje, da kroji ne le usodo stranke, kateri pripadam, pa tudi širši politični spektrum in da se ga zato bojijo številni tako na levi kot na desni. Eni opozarjajo, da v resnici zdaj podaljšuje si življenje, ampak jaz mislim, da on ni priklenjen na aparate, torej, da je še kako politično vitalen in da zato obstaja seveda velik strah, da bi ta politični establishment, ki je zadnjih 30 let postavljen, da bi se to vendarle enkrat prekosilo in da bi lahko vzpostavili nov preporod tega. In jaz mislim, da je tu upravičena skrb, da bi lahko morda zašli iz teh ustaljenih ternic, katerih smo vajeni, da ali anti-en sentiment ali na drugi strani novi obraz, ker spomnimo v bistvu Anže Logar na eni strani ni novi obraz, hkrati pa lahko ponuja neko pozitivno osvežitev na tej desni sredini, ki lahko primosti te razlike, ki so morda v prvi vrsti ideološke na enem ali na drugem polu. Torej bolj nek kalkuliran, recimo, oziroma premišljeni. Če se ne motim, je mislim, da za svojega vzornika ali pa nekoga, ki se tudi po njem zgleduje, nekje sem prebral, zbral tudi Tonija Blaira in mislim, da je to en zanimiv pozitiven segment tega, kako gleda na svet, torej, da zna poiskati morda tudi izven svojih ideoloških okvirjev nekoga, pod kom se lahko tudi zgleduje in morda je to ena priložnost, naznanitev tega, da je pred slovensko politično javnost je tudi svetla prihodnost. Zdaj, kalkuliran korak je naredila recimo tudi Nova Slovenija ta teden. Zdaj, ko je naposled po dveh letih prišlo do te najave oziroma zahteve po preiskovalni komisiji, ki bi preučila torej posle podjetja GEN-I, ko ga je še vodil Robert Golob, pa podjetja Star Solar in financiranje volilne kampanje Gibanja Svoboda v volitvah 2022, smo imeli kar eno tako zanimivo obdobje, ne dveh let, ko je SDS najprej najavila to komisijo, potem zaradi tistega spora pri ostalih parlamentarnih komisijah NSI ni dala podpisov v parlamentu, zdaj so se poenotili v državnem svetu in ko je državni svet dal torej to zahtevo, je skušala koalicija nekako z manevrom spremembe novele zakona o parlamentarnih komisijah pravzaprav preprečiti, ne, ker bi dali za enomesečni rok torej preiskovancem, konkretno Robertu Golobu in podjetju GEN-I, da se pritožijo na ustavno sodišče in na ta način recimo zavlečejo morda celo preko obdobja, ne, enega mandata. Zdaj, s tem referendumom so v NSI to preprečili, kar je doseglo nek živčen odziv Urške Klakočar Zupančič, morda si pogleva, kaj je povedala v 24 ur zvečer. Ta zakon za to parlamentarno preiskavo, ki jo je predlagal, ponovno ponavljam, državni svet, ne vi, državni svet jo je predlagal, da ta zakon za to parlamentarno preiskavo ne bi nikakor, na to parlamentarno preiskavo ne bi v ničemer vplival. No, če kaj potem znamo zagotovo v Novi Sloveniji in šteti in smo izračunali, da bi se seveda ta preiskava lahko ustavila, težko je pač poslušati pravne nasvete pravnice, ki je v zakonu, ki ima 6 členov, dobila 18 strani
pripomb zakonodajne pravne službe, tako bi rekel, tri strani na en člen. Skratka, živčna Urška Klakočar Zupančič, ne, česa se bojijo v Svobodi, da se jim tako mudi, so pripravili celo zakon s toliko napakami po skrajšanem postopku? Jaz mislim, da treba vzeti to v kontekst evropskih volitev. Morda so preračunljivo tudi v Gibanju Svoboda, največji koalicijski stranki, imeli občutek, da bodo vendarle afere vse do 9. junija spremljale stranko SD in da se bomo vsi ukvarjali s tem in da ne bomo prišli nazaj do tega, da se ukvarjamo z Gibanjem Svoboda. Vmes se je v bistvu spretno izmuznila ministrica za digitalno preobrazbost, ker nekako je ta zgodba potem potihnila, pa noben se tudi z dodatki Levice ne ukvarja kaj dosti, tako da v tem smislu smo spet nazaj na tapeti pri Svobodi. Morda, če se malo pošalim, je ministrica oziroma predsednica državnega zbora šla v ta zakon zato, da je ne bi bilo treba kandidirati na evropskih volitvah, da morda ne bi bila žrtovana na tak način, tako da to je seveda malo parafriziram, se šalim, ampak morda je to tudi še ena iz zameglitev v tej smeri. Zdaj pa, če se vrnem na to relacijo odnosa ravno med NSI in SDS, ko si dejal, prej niso dali podpisov. Jaz mislim, da dokončno so zdaj prerezali popkovino tudi v NSI-ju, da kakršnega koli nadaljnega sodelovanja s to vlado tihega, neposrednega ali posrednega ne bo več. In mislim, da se lahko, pa bo se potem gotovo odpravila na Bližnji vzhod, to razumem v kontekstu, da sovražnik mojega sovražnika je moj prijatelj in tukaj sta se SDS in NSI ne zato, ker bi se druga drugi zbližali, ampak predvsem zato, ker imata skupni cilj seveda odščipniti ali pa morda še dodatno ustvarjati, izvajati pritisk kot obe opozicijski stranki prvič složno proti koaliciji, proti Gibanju Svoboda, da je morda ta učinek pred evropskimi volitvami nekoliko večji. Torej se tudi, da je bil recimo državni svet, da je tukaj računal na evropske volitve? Ali? Zdaj mislim, da državni svet igra spet svojo igro, po drugi strani so tudi znotraj državnega sveta številni politične barve, precej jasne in predvidljive, tako da tukaj ne bi niti špekuliral glede tega, ampak jaz mislim, da je tukaj državni svet tudi še en dodaten organ, ki vendarle dokaže tudi kdaj, da ni le slepo črevo slovenskega parlamentarizma in da zna odigrati tudi vidno vlogo na slovenskem političnem prostoru. Zdaj, če se tako zelo panično bojijo v Svobodi, da bi recimo ta, lahko se ti zdi, da lahko ta preiskovalna komisija razkrije kakšne take podatke, ki bi bili recimo tako uničujoči, da nima za Roberta Goloba, da bi moral odstopiti, ali kaj je ta recimo ta histerija, recimo, ki jo pravzaprav spremljamo zdaj v Svobodi? Zdaj, ta zakon bi predvideval v resnici tudi, da bi preiskovanec imel tudi večjo moč na nek način, da se brani in tako naprej, tako da v tem smislu jaz mislim, da zagotovo ni naključje, da je to povezano z posli premijeja Goloba in da se ustvarja znova nek dodaten pritisk na Gibanje Svoboda, ki je imelo morda v zadnjih pol leta kar precej miru, glede na to, da so bile žogice na drugih igralcih oziroma da smo se vsi ukvarjali stranko SD in počasi mislim, da igralci tudi znotraj največje koalicijske stranke čutijo, da bo morda znova pritisk na njih in po drugi strani, da smo šele na polovici mandata in v teh dveh letih se lahko še marsikaj zgodi in da verjetno tudi marsikdo znotraj poslanskih vrst Gibanja Svoboda razmišlja drugače, kot je razmišljal na začetku mandata. Zanimivo je, če ta se mi zdi diskrepanca ali pa miselna disonanca, recimo, ko poslušamo Roberta Goloba, ki pravi po eni strani, da je rešil Slovenijo pred diktaturo, da je prinesel nazaj svobodo, da je zavladala demokracija, ne, po volitvah 2022, ne, neke take približno besede smo poslušali aprila na festivalu Svobode, na drugi strani spremljamo pa izrazito totalitarne taktike, ne, torej preiskovalna komisija pa spremenijo zakon, da bi lahko jo pravzaprav zablokirali. Pa zdravnike imamo. Se zgodi stavka zdravnikov, se ignorirajo stavko in spremenijo z odlokom, koliko morajo zdravniki upravne med stavko enote pravzaprav delati. Ne? Upravne enote so se ta teden začele zdaj ta, to stavko podaljševati, ne? Oziroma se je celo permanentno zapeljala stavka. Spet je prišel odlok, da je treba pač več delati med stavko, kot je bilo recimo prej mišljeno. Je, kako razumeš to disonanco, no, med komuniciranjem Gibanja Svoboda in dejanskim njihovim delovanjem? Jaz mislim, da se s tem
ustvarja seveda nek dodaten družbeni pritisk, po drugi strani pa se seveda zamegljuje realne probleme na način, da vse te širokopotezne obljube o reformah še vedno stojijo in da hkrati poudarja prioritete zdravstvu, je pa na bojni logi z zdravstvom že kar nekaj časa in zdaj bi zdravniki morda še zaostril, ne vem, če bi to pripomoglo k dejanskemu reševanju konkretnega problema, potem se tu plače v javnem sektorju, reforme in tako naprej. Jaz mislim, da tukaj gre širši problem in vprašanje, če je premier Robert Golob zmožen obvladovati sebe do te mere, da bi lahko torej uspel katerega koli od teh problemov reševati, ker še vedno ostajamo pri obljubah, in, ki niso izpolnjene, in vprašanje je, do katere točke lahko v resnici ta voz pelje naprej. Tudi v tem kontekstu razumem priznanje Palestine kot še eno izmed točk, s katero si lahko za 2 mesece ali pa 3 podaljša do parlamentarnih počitnic mir, na način, da se ukvarjamo zdaj z evropskimi volitvami, pa bomo videli, kaj bo s priznanjem Palestine, pa tam so zapleti, pa niso zapleti. Tako da v tem smislu je to seveda novo podaljševanje njegovega mandata, brez tega, da bi v tem času lahko kaj vidnega storil oziroma, da bi svojo odgovornost neposredno izkoristil. In tudi jaz mislim, da je čas, da se začne ukvarjati s svojim položajem, predsednikom vlade. Po drugi strani pa, zdaj, ker je tudi širši kontekst tega, koliko naj bojo javni funkcionari plačeni, jaz zagovarjam, da seveda bi morali biti več, ampak potem naj tudi svojo odgovornost in vso svojo energijo vložijo v to delo. Mm. No, ko so že pri moriku nevarnostih za demokracijo na Evropo, je v sredo šokiral poskus atentata na slovaškega premijera Roberta Fica, ne, ko je po seji vlade stopil med svoje privržence. Ne, sicer 5 strelov je premijer preživel, hudo poškodovan, 5 ur so ga operirali. Ne, njegov napadalec pa 71-letni pesnik, ne, celo član društva proti nasilju, ki naj bi streljenju izražal nasprotovanje politiki. Torej, Fica, smo prišli do točke, ko se v Evropi z orožjem izraža nasprotovanje politiki neke druge opcije? Moram reči, da sem bil sredi tedna močno pretresen, presenečen, da se lahko sredi jedrne centralne Evrope, ne tako daleč od nas, v resnici tudi v luči tega, da se je pred enim letom v Beogradu zgodilo hudo streljanje mladoletnih, da se na ta način seveda dogaja takšne stvari, je to nedopustno in obžalujem, da se pogovarjamo na tak način, da v resnici lahko govorimo o poskusih likvidacije nosilcev javnih funkcij. Tako da v tem smislu se mi zdi, da je bila tudi na mestu poteza prihajajočega predsednika te države, 5-milijonske Slovaške, Pellegrinija in Čaputove, predsednice v odhajanju, da sta stopila pred kamere, povedala, da to ni bil zgolj napad na predsednika vlade Fica, ampak napad na demokracijo Evropske unije. In to v kontekstu razumevanja tudi evropskih volitev, zdaj so pozvali, da naj tudi nekoliko v kampanji umirijo konje na Slovaškem. To je eden izmed močnih signalov, da je demokracija ogrožena in da moramo vedno znova preizpraševati temeljne norme zahodnega sveta pri razumevanju tega, da nam je dal Rim pravo demokracijo, nam so jo dale Atene in Jeruzalem kulturni in duhovni pečat, skratka. Vrniti se moramo k temeljem razumevanjem tega demokracije in da je nasilje v tem primeru popolnoma nedopustno in da se mu moramo vedno znova upreti, tako da v tem smislu hvala Bogu je premier Robert Fico preživel. Špekulacije so bile različne od tega, da bi lahko bila mafija upletena, od tega, da gre potem za politične nasprotnike. Mislim, da so potem tudi iz njegove stranke sporočili, da vendarle, ne glede na to, da je bil njegov nasprotnik, atentator, da ne gre za človeka, ki bi imel kakršnekoli tesne povezave s katerokoli politično stranko in da to ne gre za vprašanje leve ali desne politike ali pa sredinske, ampak da gre za vprašanje surovega napada na premijeja Fica, ki pa ja, seveda je na nek način kontroverzna osebnost, ampak to ne upravičuje dejanj, ki jih je storil atentator. Ja, zdaj, omenjaš to kontroverznost, ne? Zdaj, Fico je nekako znan po eni strani kot
sodelavec ali pa vsaj mentalni, ne, torej zaveznik Putina, ne, oziroma zmanjšuje podporo Ukrajini v primerjavi recimo z prejšnjo slovaško vlado. Ne. Po drugi strani je prav njegova vlada padla zaradi tistega mafijskega napada na novinarja Jana Kuciaka in njegovo dekle, ne, ki je, se pravi, novinar, ne, ki je razkrival pravzaprav te povezave mafijske med samo vlado, recimo tedanjo slovaške in, in pa italijansko in slovaško mafijo. Ne. Hkrati je ta pesnik, ne, ki je streljal, ne, nekako izražal tudi kritiko, pravzaprav lahko rečemo demontaže radio televizije Slovaške, ne, ki jo je izvajal Fico. Zdaj, v kakšen kontekst pravzaprav damo, ne, ta, to razdeljeno slovaško družbo, ki po svoje tudi blizu razdeljenosti recimo slovenske vsaj v zadnjih letih? Ne. Ja, mogoče, če omeneš ravno to evolucijo predsednika vlade z najdaljšim mandatom v zgodovini Slovaške, je precej zanimiva od človeka, ki je bil nekoč v komunistični partiji, pa potem ustanovil stranko socialdemokratske narave Smer. Po drugi strani je več... Vrgli so ga socialdemokrati, ne, evropski iz, tako, iz skupine. Ne? Tako, ja. V tem smislu je to zelo zanimivo in potem je malo obrnil ploščo, da vendarle te socialdemokratske karte, na kateri je igral, še ohrani, hkrati doda nacionalno-populistični pridih zraven in potem imamo zmes tega, da je njegova geostrateška pozicija enkrat takšna, drugič drugačna, da se po potrebi prilagaja razmeram v svetu in to je precej nepredvidljiva drža za državo v takšni geostrateški poziciji, ko je, ko imamo na eni strani seveda vojno v Ukrajini, pa vojna na Bližnjem vzhodu, tako da je zanimivo zagotovo razumeti tudi to, da je močna polarizacija družbe privedla tudi tega, da se odločijo ljudje za skrajne poteze. Zato moramo vedno gledati na demokracijo kot proces, ki se nenehno odvija in nenehno moramo stremeti k temu, da liberalna demokracijo ohranjamo znotraj vrednot evropskega prostora in to je zelo težko in na nek način je morda Slovaška malo zgubila pot pod nogami in to se je že začelo, omenjal si Jana Kuciaka s tistim umorom, potem je Ficova vlada padla, pa znova se zavihtel na oblast, pa vmes je Pellegrini, ki bo zdaj zasedel položaj predsednika, to je bil tudi eden izmed razlogov, kakor je atentator omenjal, češ, da je torej Ficov zaveznik Pellegrini, da je to tisto, kar je, ampak nestrinjanje z politiko ali pa nestrinjanje z demokratično izvoljenim predstavnikom ljudstva človek ne more kazati na način atentata. Je pa tudi seveda vprašanje, kaj so v tem trenutku počele takrat varnostne službe, da je uspel človek izstreliti 5 nabojev, eden je, bi ga skoraj smrtno ranil Fica, ki je končal v trebuhu, tako da danes mislim, da zjutraj je Pellegrini obiskal tudi premijeja, ki je še vedno v zelo resni situaciji, ampak vendar izven življenjske nevarnosti. Tako da v tem smislu gre za razumeti to kot res nek napad na demokracijo in da se moramo nenehno prespraševati o tem, kam gre naša demokracija in kako jo zaščititi. In bojim se, da bi lahko takšnih dejanj tudi v prihodnje bilo več in da moramo tu več storiti tudi na varnostnem področju, da so nosilci javnih funkcij zaščiteni. No, ko smo že pri varnosti, ne, precej primankuje pravzaprav tam, kjer je trenutno najhuje na svetu, se zdi, ne, v Gazi. Izrael nadaljuje te spopade, ne, delno je operacije razširil tudi na zadnje, če tako rečeva, še ne prečesano mesto strani izraelske vojske Rafa na meji z Egiptom, kamor v celoti še niso povsem vstopili. No, ti, ker dobro poznaš te razmere, kako gledaš na trenutno dogajanje v Gazi in strani Hamasa in strani izraelskih varnostnih sil? Stvari so definitivno zapletene. Govorimo o 366 kvadratnih kilometrih, 2,3 milijona ljudi ujetih v tako majhnem stisnenem prostoru, kot je Gaza, razdeljena na 5 torej ključnih območij, Dar al-Balah, imamo Han Yunis, centralni Gaza City in severna Gaza, ter seveda na koncu ta zadnji košček, o katerem zadnji mesec vsi govorimo o koščku Rafe. Zdaj, gre za obsežno operacijo izraelske vojske na način, da bo zelo težko uničila popolnoma Hamas, kajti
vidimo, da se tudi že na območju Džabalije in ostalih predelov Gaze, ki niso neposredno vezani na Rafo, se že dogajajo regrupacije različnih, torej vojaških sil znotraj Gaze. Ne govorimo le o Hamasu, govorimo o islamskem džihadu, pa o drugih, torej terorističnih milicah. In mislim, da lahko ti seveda ubiješ človeka, ne moreš ubiti ideje, in problem je, da v resnici to sovraštvo eni in drugi generirajo in dedujejo iz roda v rod. In vprašanje tudi, ko govorimo o tem, ali bo ta vojna končana danes ali bo končana čez nekaj mesecev, definitivno smo na neki točki nič, ki je lahko po drugi strani tudi priložnost, da vendarle enkrat za vselej tudi celo mednarodna skupnost izsili dve državi. To ne nazadnje je predvidevala tudi sama resolucija 181, tista osnovni postulat, ki je omogočil, da judovska država dobi pravico, da nastane, in da so žal takrat seveda leta 1947 Arabci zavrnili to idejo in posledice čutijo še danes, seveda v zapletenem gordijskem vozlu vojn je bilo palestinskega ozemlja če dalje manj, ampak če se zdaj preslikam neposredno na to operacijo izraelskih sil, veliko vojakov Izraela je v resnici IDF-a ubitih zaradi prijateljskega strela, torej friendly fire, kar pomeni, da gre za zahtevno vojskovanje, v katerem je težko prvič ločiti svojega vojaka od drugega, na drugi strani imaš civilno prebivalstvo. In ne glede na to, ali imamo v javnih institucijah skrite recimo vojake Hamasa, morajo recimo izraelski vojaki številne te stavbe pustiti na miru, kajti ukolikor bi prišlo do bombardiranja, bi seveda prišlo do mednarodnih obtožb po novem genocidu Izraela. In tukaj je judovska država v zelo zapleteni situaciji, ki pa po drugi strani na nek način še najbolj ustreza Harakat al-Mukawama al-Islamija, Hamasu, in na drugi strani skrajno desni izraelski vladi Benjamina Netanjahuja, dokler bo vojna, bosta oba živa. In sta na nek način v resnici koalicijska partnerja druga drugi. Mislim, da je Benjamin Netanjahuju, ki se je nekoč širokogrudno, širokoprsno kitil s tem, da je Mr. Security, da je to 7. oktobra se razblinilo in je dokazal, da v to očitno ni. In na drugi strani imamo Hamas, ki je uresničil svojo ustanovno listino, v kateri je že leta 1987 zapisano popolno uničenje Izraela. To je bila želja in na nek način so pri tem potihom pokimali tudi financerji iz Teherana, s pomočjo tudi Hezbolaha v Libanonu, in imamo nov cikl nasilja, ki na koncu nas ne bo privedel do reševanja tega spora z dvema državama. Predvsem bi pa tukaj tudi v kontekstu Slovenije seveda upozoril, da to tudi za naš geostrateški nacionalni interes ni dobro, da skušamo zdaj izsiliti ali pa ustrajati na priznanju Palestine v trenutku, ko poteka ta krvava vojna med Hamasom in Izraelom. Moramo spomniti, ne gre za vojno med Izraelci in Palestinci, gre za vojno med izraelskimi obrambnimi silami in Hamasom. In v tem kontekstu bi seveda pričakoval, da tudi izraelska vojska stori več za zaščito civilistov in dotok humanitarne pomoči v Gazo, in na nek način je to zdaj tudi tiha vojna med ameriško administracijo Bidenom in na drugi strani Benjaminom Netanjahujem, ki se seveda zaveda, da ukolikor bo Biden skušal igrati neko solo igro, da bo izgubil tudi določen del svojega volilnega telesa, hkrati drugi del volilnega telesa, ki je bolj progresiven, na Bidena pritiska, naj vendarle že ustavi to vojno, da ima vse vzvode, da jih ustavi. Tako da tukaj je tudi ameriška administracija v zelo zahtevni situaciji, ker jih moramo gledati v kontekstu ameriških prihajajočih volitev. Pa ima recimo te pogovori, ki se trenutno dogajajo v Kajru, recimo med Hamasom in Izraelom, imajo možnost, da bi dejansko privedli do nekega trajnejšega ali pa vsaj bolj dolgoročnega premirja, ali ne vidiš trenutno sploh te opcije? Zdaj, zanimivo je tudi to, da so katarske oblasti, ki so ene izmed poleg Egipčanov tudi v pogajalski vlogi, dejale, da v resnici se predstavniki Hamasa v Dohi, kjer so nastanjeni, torej tudi to je en zanimiv segment, da v resnici to vojno obvladujejo iz Dohe, iz hotela, medtem ko navadno palestinsko civilisto trpi in postane kolateralna škoda te vojne in njihovih interesov, da niso več varni v Dohi,
Torej, izraelski Mosad je jasno dal vedeti, da kjerkoli na svetu so, da jih bodo uspeli ujeti, asasinirati, kakorkoli. Jaz mislim, da bodo vsi dobili svoj račun in da ta bo verjetno v krvavih rokah plačan. Tako da v tem smislu je razumeti plodovitost ali neplodovitost teh pogovorov kot del tega, da v bistvu Hamas ni enakovreden pogajalec in da so tukaj Egipčani in predvsem tudi Katarci tisti, ki narekujejo tempo, hkrati pa se že pojavlja seveda tudi nek dvom in predvsem družbeni arabski pritisk, predvsem v senci tudi tega strah pred novo arabsko pomladjo, v smislu tega, da je egipčanski zunanji minister že žugal Izraelu, čeprav je bil Egipt prva arabska država, ki je priznala judovsko državo, da bi se znali odnosi med Izraelom in Egiptom ohladiti, ne smemo pozabiti območje Gaze, seveda mejuj na Izrael, ampak tudi na Egipt. In v tem smislu tako tudi jordanski kralj Abdullah pravi, da ne bomo sprejeli palestinskih beguncev, ker bi bilo to seveda po mednarodnem pravu nezakonito in bi dejansko potrdilo to, da se dogaja genocid in v tem smislu jaz mislim, da še vedno je želja torej arabskih držav, da pritiskajo dodatno na Izrael in da se bo morala ta vojna slej ko prej končati, kajti gre tudi za pritisk znotraj izraelske družbe, ki je bila že pred to vojno, če se spomnimo, 37. izraelska vlada je najbolj skrajna desna vlada v zgodovini Izraela. Krati pa izjemno razdeljena, ne več. Krati pa zelo razdeljena, več plasta in v tem smislu velja tudi močen družbeni pritisk in mislim, da tako Izraelci kot Palestinci potrebujejo nek nov reset, new order, v smislu tega, da znova prevrednotijo to, kje so in kam želijo iti in tudi Palestinci se bodo ne nazadnje morali odločiti ali sprejmejo to, da imajo svojo državo na Zahodnem bregu in v Gazi, in da seveda na drugi strani Izrael kompromisno se odpove nezakonitim judovskim naselbinam na Zahodnem bregu in tu bo treba poiskati kompromis in morda je ravno ta točka nič, o kateri smo, ko govorimo o katastrofi v Rafi, da je to v resnici tudi priložnost, da enkrat za vselej rešimo ta konflikt, ki pa ni od včeraj in traje več kot 100 let in v tem smislu marsikdo mu ni bil kos, ampak mislim, da je morda tudi to čas, da vendarle rešimo ta konflikt, tudi z ozirom na to, da ne bo vseeno, kdo bo sedel v Beli hiši. Zdaj, na evropskih, v kontekstu evropskih volitev je Gaza postala kar pomembna tema, še sploh z tem napovedanim slovenskim priznanjem palestinske države, za katerega opozicija pravi, da je v najbolj neprimernem trenutku, čeprav pa se zdi, da se nekako vsi akteri strinjajo, da je treba na neki točki palestinsko državo priznati, kako razumeš to, recimo, ta manever Goloba, ki je napovedal, pa hkrati pogojeval za po evropskih volitvah to. Pa to me spominja, mislim, da že takrat na leto 2018, če se prav spomnim, Cerarjeva vlada, mislim, da bil takrat zunanji minister Erjavec, v smislu tega, da smo bili že blizu priznanja, pa se potem na OZP-ju pravno zapletlo in stvari, pogoji niso bili izpolnjeni, ker seveda pogoji za to, da Palestina ima svojo državo, je aktivna oblast in tukaj se že zaplete, komu zdaj ponuditi vlado, v resnici vladanje na območjih Zahodnega brega in Gaze, spomnim leta 2006-2007 je divjala državljanska vojna med Palestinci, med Fatahom in Hamasom in Fatah je svoje prevzel na Zahodnem bregu, Hamas od leta 2007 vlada v Gazi. Gre za dve sili, ki sta si v resnici precej nasprotni, vsaka zastopa svoje interese in vprašanje, če je celo tudi Abu Mazen oziroma Mahmud Abbas, človek, ki prihaja si iz vrst Fatah in je predsednik palestinske države oziroma palestinske entitete, če je on tisti, ki lahko pelje ta voz naprej, ravno zaradi tega, ker 15 let ne poznamo volitev demokratičnih procesov znotraj Palestine, po drugi strani se pa bojimo, kaj bi v resnici te navidezno demokratični procesi lahko prinesli na teh entitetah in v tem smislu je problem, ker tudi konsolidacija političnih interesov znotraj palestinskih vrst ni popolnoma enotna in v resnici niti ne vemo, v kakšno smer bi se zapeljala. Definitivno pa ne moramo zagovarjati legitimne ali pa listine
Hamasa, v kateri je zapisano, da torej je treba popolnoma uničiti državo Izrael, ne moremo legitimnosti iskati v takšnemu igralcu ali pa politični entiteti, kot se kaže Hamas. Za konec morda še to, no zdaj, to postaja prvovrstna politična tema. Evrovizija je recimo močno zaznamovala, ne nazadnje zmagovalec prihaja iz Švice kot nebinarna oseba in hkrati nekdo, ki ne bi bil velik zagovornik recimo Palestine, ne, tudi spremljamo študentske proteste Univerze v Ljubljani, je izrazila podporo recimo tem študentom, ki so zasedli to predavalnico ena za nekaj dni in potem že nekako dosegli oziroma je kar Univerza pravzaprav sama izpolnila njihove zahteve. Kako razumeš pa to, rekel, to širše politično dogajanje oziroma kdo profitira, kdo je tisti, ki bo iz te vojne pravzaprav na političnem nivoju na Zahodu nekak največji dobitnik? Dejstvo je, da je v resnici Izrael PR vojno že izgubil in da je precej osamljen v smislu tega, da je tudi popularni trend razumevanja Izraela v smeri razumevanja antizahoda. Torej, v študentskih časih je biti popularno anti, biti proti vsem, biti Che Guevara in tako naprej. Skratka, verjeti v neke simbolike razumevanja sveta socialne pravičnosti, čeprav je to seveda neka utopija, ki jo potem človek zrelostno preseže, ali jo pa tudi ne, to je seveda stvar vsakega posameznika, ampak lahko iščemo vprašanje socialne pravičnosti, ne nazadnje tudi v Svetem pismu pri Mojzesu, ki je seveda videl, kaj se je dogajalo hebrejskemu ljudstvu v egiptovskem sužnostu, tako da vprašanje razumevanja konteksta socialne pravičnosti je ena dimenzija, zdaj druga dimenzija je pa ta, da je torej neka pop kultura razumevanja antizahoda, antiizraela, antiamerike, tisto, kar je trenutno in je tisto, kar seveda se dogaja tako v ameriških kampusih, kot tudi v Sloveniji. Je pa res, da je bil epilog v Sloveniji bistveno krajši in tudi bistveno manj represiven v smislu tega, da verjetno se bi v neki drugi državi to drugače reševalo, oziroma vprašanje, če bi lahko študenti izsilili to, kar so izsilili tukaj. Tako da jaz mislim, da pa v širšem nacionalnem interesu Slovenije pa to zagotovo ni in da se nam na dolgi rok to zagotovo ne splača. Čisto, če potegnemo usporednice s strateškim razumevanjem Luke Koper, razumevanjem pristanišča Haifa, razumevanjem gospodarskih odnosov med obema državanja in seveda vidno vlogo Združenih držav Amerike. Slovenija se bo morala pač odločiti, ali želimo še naprej v smeri razvoja moderne, zahodne, liberalne demokracije, ki bo spoštovala transatlantsko zavezništvo. Vse te jamstva v NATO, ki ga imamo, vsa ta zagotovila gospodarskega, varnostnega, diplomatskega in političnega razcveta, ali pa bomo šli v smeri razumevanja tega, da bi raje sprejeli nekaj, kar nam je morda bilo dano od nekoč in bi radi znova obudili, ampak jaz mislim, da to ne vodi v napredek, da moramo gledati naprej, tudi sam sem rojen leta 1995 in me zanima napredek naše družbe, razvoj in mislim, da v tem treba iskati zaveznike. Zdaj, če se dotaknem na kratko Evrovizije, Evrovizija je političen dogodek, tako ali drugače. Razumeti zmago Švice lahko razumemo tudi v nekem simbolnem smislu, not my chair, not my problem, v smislu tega, da smo na neki neutralni poziciji. Je bila pa zanimiva tudi na nek način mobilizacija javnega občinstva pri razumevanju podpore Izraela, torej, da je veliko teh centralnih držav znotraj Evrope dalo glas Izraelu. Jaz mislim, da to nakazuje tudi na to, da v resnici mnenje tistih, ki so morda bolj tiho in je prišlo zdaj v ospredje, da je bistveno močnejše od tistega, ki se kaže na vzven kot tisto, ki bi lahko bilo glavno, večinsko, pa v resnici ni. Oziroma je tudi pesem, ki jo je predstavil Izrael, bila med ljudmi, verjetno med bolj priljubljenimi, ne? Tako kot recimo Hrvaška, za razliko od morda zmagovalca. Najlepša hvala za gostovanje v tokratnem Odmevu tedna. Mi, spoštovani gledalci, pa se znova vidimo prihodnji teden, ko se Odmev tedna vrača s svežim pregledom tedenskega dogajanja. Do takrat pa berite portal Domovina, spremljajte tednik Domovina, lahko se nam tudi naročite in pa seveda ne zamudite naše prihodne oddaje. Do prihodnjič, lepo zdrav in svidenje.